Lepo je imeti skupne stvari, ampak skoraj nemogoče je, da jih oba dobita enako veliko. Z mobilnim paketom za dva dobita oba enako. Vsak kar 100 GB na mesec in neomejene klice ter sporočila že od 18 evrov na mesec na osebo. Da bosta še bolj povezana, pa so tukaj mobiteli Xiaomi po izjemnih cenah. Telekom Slovenije.